Thank you.
Hvala Jezuse Marija. Na veke, naj boste hvaljena. Dragi prijatelji, lepo vas pozdravljam v samostanu Župniji Sveti Trojici v Slovenskih Goricah. Lepo pozdravljam tudi še enkrat Guardiana in tukajšnjega župnika Patra Bernarda. Bog vas živi v naši domači oddaji in hvala, da ste zopet naši gosti. Hvala vam za vaš obisk in lep pozdrav vašim gledalkam in gledalcem, vedim dobro želim. Poklonim. Morda kakšno besedo, da se nam na kratko predstavite? Ja, moje krstne ime je Jože, po redovnem imenu sem Bernard. Tukaj sem zdaj, pravzaprav so razmerno kratek čas, dobre dve leti. Prej sem bil na Božji poti na Sveti Gori. Tukaj pač župnija nekoliko drugače teče. Župnija je sorazmerno kar velika, ne vem kako velika, ampak tudi ne majhna. Tako da tukaj delujemo trije patri, dela nam pravzaprav ne zmanjka. Ja. Kakšno nalogo pa imate kot zastopnik redovnikov? A to mislite na ravni škofije? Na škofije. Ja, ni kakšno posebno poslanstvo to. Po eni strani tudi je, gre za to, da nadškof izbere potem enega izmed redovnikov v ta škofijski, se pravi, pastoralni oziroma svet. Ne? In naša naloga je, da mogoče pridamo to videnje, ki ga vidimo mi kot redovniki v krajevni cerkvi. Da mogoče prav en tako videnje oziroma neko karizmo, da povezujemo neke karizme, a ne? In da s tem poskušamo obogatiti tudi življenje cerkve v krajevni cerkvi. Na vaši spletni strani, ki jo imate tudi zelo lepo urejeno, imate zelo pisane zakramente. Katere zakramente poznamo in kako naj se jih kristijani pripravljamo, kajti se z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni in je prav, da to plat tudi njim osvetlimo. Ja, zakramenti, ki jih je sedem, so hrbtenica katoliške cerkve. To je tisto ogrodje, brez katerega pravzaprav cerkev ne more živeti in ne vršiti svojega poslanstva. Zato se mi zdelo zelo pomembno, da predstavimo sedem zakramentov na župnijski spletni strani, kajti morda nekatere dosežemo prav preko interneta, da jih ni več toliko v cerkev, zlasti mlajše, da pa imajo možnost, da se lahko seznanjajo, se pravi s temeljnim naukom cerkve, pa tudi recimo tisti, ki so poročeni ali pa ki imajo recimo otroke, da lahko prvo informacijo dobijo že na internetu, da se lahko seznanijo, kaj je potrebno recimo pripraviti, recimo katere dokumente zbrati za krst, kako naj postopajo, da nekako se s tem seznanijo in da ne pridejo, ne vem kako, nevedni k duhovniku za pogovor, za pripravo na krst, a ne, in da nekako gre evangelizacija tudi po tej poti. Kaj je pravzaprav spoved in kako se nekaj stani na njo pripravimo? Ja, spoved je pravzaprav eden od zakramentov, ki je najbolj razveseljujoč, pa se tega marsikdo sploh ne zaveda, ne pomislijo o tem. Namreč gre za zakrament Božjega usmiljenja, ko nekak pred Boga položim to, kar je najslabše v meni. In je Bog to pripravljen, to sprejeti, vzeti nase. Jezus je vse to vzel nase na križ.
To pravzaprav mi ljudje težko razumemo, ker pričakujemo, da nam vedno ljudje dajo nekaj dobrega, kakšne darove. Noben si ne želi nekaj slabega, da mi nekdo da, ampak Kristus pa najprej to nam hoče vzeti, to breme greha in stiske in nas želi tega osvoboditi, osrečiti. Zato je to zakrament, iz katerega je težko nekako normalno živeti vero. Težko, ker nekako, če se tega zakramenta ne poslužujem, pravzaprav več jaz nosim s sabo neko veliko težko breme, krivde in greha. Morda se niti vsega tega ne zavedam, ampak slabo vpliva na me. In to je pa tisti odrešujoči zakrament, ki mi vedno znova mi nekako daje upanje, a ne? Res, da se ne bom sam rešil pa zveličal, ampak da mi Božja roka ves čas prihaja naproti in da me Bog predvsem ljubi, zato mi tudi odpušča, zato me želi osrečiti, zato me želi odvrniti od te največje nesreče, ki ga rečemo, da je to greh. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za svoje, za sveto svojih duhovnikov, za svoje najbližje. Je pa verjetno molitev, obisk svetih maš zelo pomembna za kristjane, za človeka. Ja, prav gotovo. Gre za to, da je nekdo lahko se ima za virnega, ampak viro živi osamljen, sam, a ne, se ne vključuje v občestvo. Jezus pa je hotel prav to občestvo, to bratstvo graditi, zato je tudi poklical 12 apostolov, zato da, kajti v skupnosti, se pravi v bratstvu, smo med seboj povezani. Jezus sam pravi, kjer ste dva ali trije zbrani v mojem imenu, tam sem jaz sredi med njimi. A ne? In zato je zelo pomembno, da čutimo poklicanost, da se družimo, recimo ob nedeljah k najsvetejši daritvi. To je sveti maši, pa po možnostih seveda tudi med tednom, če je to mogoče. Prav sveta maša je tisto, kar nas usposablja za to, kar mi sami po sebi, po človeški naravi nismo sposobni. Recimo, Jezus pravi, recimo pri zadnji večerji, pravi, novo zapoved vam dam. Ampak v bistvu je to že v stari zavezi zapisano, to, kar povem. Ampak zakaj ta nova zapoved? Zato, ker nam je dal tudi novo hrano. A ne, očetje so jedli v puščavi mano in so pomrli. A ne, on nam pa daje hrano, ki pa nas vodi v večno življenje, že tu živimo večnost pravzaprav, to je samega sebe nam daje. In zato je tako pomembno, da prihajamo k sveti maši, k te najsvetejši daritvi, po to Božjo hrano, brez katere mi recimo, včasih so, recimo, stari Izraelci so imeli svoje prijatelje, svoje domače so imeli za bližnje. Jezus pa pravi, več od nas zahteva, pravi, ljubite svoje sovražnike, tiste, ki vam hudo delajo. In brez te hrane, brez te svetega obhajila, brez udeležbe pri sveti maši, ko se hranimo tudi z Božjo besedo, tega nismo sposobni. Ker Bog nas usposobi in to priložnost mu moramo dati. Smo v samostalnoj župniji Sveta Trojica, Slovenska Trojica. Kdo pa je bila, oziroma kdo je Sveta Trojica, ki je velika skrivnost? Ja, to težko rečemo, ne? Sveta Trojica, tukaj pravijo, da se je 1631. na to spetino se dogajalo to, da so se tri močno svetleče zvezde pojavljale in so ljudje razumeli to kot znamenje z neba, da ne zgradijo cerkev in so jo in potem dali tudi oltarno sliko, naslikati podobo Svete Trojice. To je Boga Očeta, Sina in Svetega Duha in takrat se ta kraj
vse čas imenuje tudi Sveta Trojica v Slovenskih Goricah. To je pravzaprav en Bog v treh osebah. Ne more človeš, ki razum je preslaboten, da bi prodrl v to skrivnost. Ampak, če se ji podpremo, če ljubimo Boga, če se trudimo živeti, kot nas On uči, nam pa da čutiti, kdo je. Bolj nam da začutiti, kdo je, kakor pa, da bi ga z svojim umom lahko objeli, kar ga nikoli ne bomo mogli zaobjeti. Nikoli, zato nam v nebesi tudi ne bo dolgčas, ker bomo vedno znova spoznavali to svetost, to veličino, to moč Svete Trojice Boga samega, ki je nepojemljiv, nedojemljiv pravzaprav. Predvsem, kaj lahko rečemo, da je Bog ljubezen, s tem ga najbolj opišemo, da nas brezpogojno ljubi, ko vemo, kako v teh naših medčloveških odnosih je velikokrat ta pogoj, nekak, če boš, potem bom tudi jaz, ne bom, pa nam tega pogoja ne daje, on nas samo ljubi. In to je tista največja definicija Svete Trojice, ljubezen. Sedaj bi vas prosil, če nam na kratko predstavite vaš očiškanski samostan, knjižnico, muzej, samostansko klet in slišal sem, da imamo se tudi komuno. Res je, če bi začnemo pri slednjem, tukaj je že kar nekaj let, tako imenovana Dom Perinova komuna. Trenutno so v njej štirje fantje, ki se zdravijo od zasvojenosti z mamili. V današnjem času, ko je manj poklicev duhovnih, tudi redovnih, te velike zgradbe, ki so bile včasih zasedene, postajajo deloma nezasedene in zato sem osebno zelo vesel, da so pred leti, tudi moji predhodniki, brati frančiškani, pa tudi Trojičani lepo sprejeli, se pravi, fante od Dom Perinovo komuno. Tukaj živijo, zelo bi lahko rekli tak špartanski urnik, tempo življenja, zelo zahtevno, ampak to je tisto, kar jim pomaga, da spet nekako krepijo svojo voljo za življenje, kajti s drogo so se odločili za smrt. Tega sem vesel, da je tudi tukaj, marsikaj postorijo, tako da smo oboje stransko zadovoljni. Samostan so začeli graditi 1662, 1663, ko so mnogi avguštinci, ki so prišli tukaj sem, potem, ko so se tu čudeži dogajali in številni romari prihajali, so ga zgradili velikega in sicer za potrebe takratnega časa, kajti tistih najbolj romarskih dnevih ali recimo letih so je tudi po več kot 100 000 romarjev prišlo v Sveti Trojici. Zelo zanimivo je, da so začeli temelje graditi pod spetino, zato je nastala tudi dvojna klet. Danes je v spodnji kleti, ki je čudovite arhitekture, prav mojstrovina, ima Trojiška občina v brezplačnem najemu za 10 let in tu notri tako imenovana razstavno-protokolarna Martinova klet, kajte tukaj iz Sombotela in od Svete Trojice, po Turs teče Martinova pot. In tukaj se v tej kleti marsikaj se kulturnega dogaja v tem kraju, tako da je zelo zaživela na tem področju in jaz sem tega zelo vesel, da je lepo urejena, da se kulturne dogodki v njej vršijo, kot je recimo tudi razstava Jasles, potem razstava Pirhov in druge takšne lepe stvari, ki bogatijo ljudi. Ne gre za neko pijančevanje, gre pa tudi lahko se skupine najavijo, recimo za pokušljavim trojiški vinarji, to z veseljem postrežejo. V samostanu je tudi samostanska knjižnica, ki bi lahko rekli, da je muzejska, kajti tu so knjige od inkunabel, torej prvo tisko, do 1500 leta tiskane, pa do 1830. Žal je katalog izgubljen, ampak smo z sodelovanje dobrih ljudi nekako uspeli, da nam
tudi iz predstavnica Luka in je študent latinščine. Sedaj vse knjige bodo pregledujejo, pa jih opisujejo, poslikajo, tako da bomo spet vrnili nazaj oziroma zvedeli, kaj sploh imamo. Veliko je knjig tam prav iz 16. stoletja, kar je prava dragocenost in seveda redkost. Je v lepem prostoru, tako da so knjige zdaj zaščitene. Seveda pa bi kakšna bila potrebna restauriranja, ampak zaenkrat se škoda ne dela. Poleg te muzejske knjižnice imamo še en manjši muzejček raznih, recimo, mašnih oblačil, zlasti baročnih plaščev, ki niso več toliko uporabni, potem raznega cerkvenega posodja, tudi orodja, čisto tistega preprostega, ki so ga nekoč uporabljali, danes pa že mnogi, zlasti še mogoče otroci, več ne vedo, zakaj se je neka stvar uporabljala. Tudi sem vesel, da se je v tem samostanu hranilo, kar se je. Je pa marsikaj bilo verjetno tudi odnešenega, saj so se tudi redovniki menjali, škofijski so tudi delovali. Ampak to, kar se je ohranilo, je zdaj lepo ovrednoteno. Lepo. Kakšen je pa utrip župnije Sveta Trojica? Masno mogaš kakšno še podružnico cerkve? Na srečo nimamo podružnice. Zakaj? Zato, ker je cerkev nesorazmerno velika za to našo župnijo, ki šteje 2200 krščenih, ima kar tri zvonike. Pravzaprav v današnjem času, ko imamo tam 450 poprečno nedeljnikov, je veliko finančno breme za obdrževanje. To se pravi, cerkev je zelo lepa in zelo velika, seveda. Župnija pa lahko se s kakšnimi stvarmi seveda pohvalimo. Recimo imamo kar nekaj teh majhnih skupin, ki se srečujejo. To so ta tako mala gorčična zrna. Vse v množičnosti več najbrž ne bo, vse v nedoglednem času. Ampak župnija se kaže predvsem živost po teh manjših skupincah, občestih. Imamo tudi pri pastorali, oziroma pri bogoslužji, imamo dober otroški zbor, vodi Anita Kralj in pa seveda tudi mešani pevski zbor, ki ga vodi organist Andrej Dvoršak. Tako da so stvari, ki smo jih veseli, so pa še tudi stvari, ki bi jih pa želeli izboljšati. Zdaj se nahajamo v samostanski muzejski knjižnici. Ta prostor je v preteklosti v času Avguštincev služil čisto drugemu namenu, to je bil namreč interni samostanski zapor, kamor so zaprli najbrž za kakšen dan nepokorne menihe. Tu pred nami je ta kamniti podboj, to je bil vhod v zapor. Tam zadaj je ena linca, skozi katero smo dajali hrano. No, to je pa arhitekt zelo domiselno uporabil. Namreč noter so med najbolj dragocenimi knjigami knjige in tako nekako je danes tukaj vhod v svetišče knjige skozi to, kar je včasih pomenilo vhod v poboljševalnico, recimo, ali da se človek nekoliko poboljšal. Knjige pa seveda tudi nam služijo tudi v ta namen, da nas bogatijo. Ja, mogoče je tale zelo zanimiva, ne, kot posebnost. Ne. Namreč tukaj v notri imamo en učbenik za fiziko iz leta 1574 in je morda eden najstarejših učbenikov na slovenskem. So pa še kakšne take stvari, ki se bodo zdaj tudi morda na novo odkrile, da so kakšne posebnosti ali pa raritete, redkosti. Cerkev ima tudi tako vano Lorensko kapelo,
za katero je ena od glavnih značilnosti Črna Marija in seveda tudi Črn Jezus. Ta kip, ki je tukaj sedaj spravljen v muzejski knjižnici, je pravzaprav original kip iz te Loretske kapele. Najden je bil v znotraj sedanjega kipa v Loretski kapeli. Zakaj so ga odstranili, ne vemo, vemo pa, da je bil oblečen, saj je še se ohranilo nekaj teh plaščkov, s katerimi so oblekli ta kip Loretske Matere Božje. V tem muzeju imamo različne eksponate, med njimi so seveda tudi mašna oblačila, mašni plašči, to so baročni, so dost dragoceni, recimo ta rdeči plašč je iz 16. stoletja in ona je najbolj dragocenih tukaj med temi visečimi. So pa zanimivi tudi tile plašči oziroma ta dva plaščka, v katera sta bila odeta pravzaprav Loretska Mati Božja pa Jezus v njenem naročju. Dokumentov, ki bi govorili o virski dejavnosti tukaj, tudi o romarjih in čudežih, je pravzaprav izgubljeno ali pa obnešeno. Ostale pa so te žive priče teh dogodkov, pa tako imenovane votivne podobe, ki so tukaj pred nami. To pomeni, da so se ljudje prav v Sveti Trojici, tukaj pri Sveti Trojici, priporočali v raznih stiskah. Recimo tukaj vidimo požare in so bili uslišani, se pravi, da so bodi si ostali pri življenju, bodi si, da so požar mogli umejiti in ga pogasiti. In v zahvalo so prinesli tukaj te tako imenovane zahvalne podobe oziroma votivne. Kakšna pa najbolj družinska ljubezen? Predvsem mislim o družini. Ja, to je zelo pomembno, ne? Včasih si človek reče, ko je mogoče malo potrd zaradi kakšne stvari, oh, ki bi pa z tega kraja kar učel, ne? Potem pa pomislim na mnoge dobre družine, ki so, ki človek res občuduje, kako se trudijo živeti to družinsko ljubezen, ki ste jo omenili, doma, razumevanje, pa imajo tudi več otrok, pa se potem živijo skromno, ampak vedno pridejo, če recimo so redno pri bogoslužju, pri življenju župnije sodelujejo, tako da človek jih občuduje. Tako da bi lahko rekli, da so mnoge družine, ki se zelo žrtvujejo, ki se res, tukaj tudi v cerkvi in drugi dom, ki nekako bijo za nas duhovnike, ali dušne pirje. So pa seveda tudi take družine, ki so nekoliko oddaljene, ki vidijo župnijo bolj kot en servis občasen, ali, ko rabijo recimo kakšne obredje, recimo, ali, tudi delitev zakramentov, seveda po eni strani je to dobro. Se pa marsikdo danes, ali marsikatera družina, bolj nekak te bolj pozonanjenih stvari so jim bolj nekako pritegne, recimo. Recimo, če vzamemo blagoslove na velikonočno soboto, ne, takrat se množično udeležujejo, pridejo. K obredom je pa malo ljudi. Čeprav velike noči ni brez velikega četrtka, velikega petka, velike sobote, teh dogodkov, a ne. Tako da nekako, ne vem, težko časih reči, zakaj recimo jim to manj pomeni ali malo, pa jim recimo nek tak obred, kot je blagoslov hrane, velikonočnih jedil, a ne, pa jih nekako tako
pritegne. Ne vem, koliko jih pa zdaj nagovori, koliko prepoznavajo v teh jedi, da so, da te so za telo seveda pomembne, a ne pa, da to vodi v duhovni dimenziji velike noči. Ste zelo lepo povedali, eto da je pot poti tečejo po celotni Sloveniji, tudi po vašem govornem področju. V prejšnji vdaji smo bili v Župniji Trbovlje, kjer so uvedli tudi pastoralo oziroma verouk po domače za odrasle. Moje osebno mnenje je, da morda niso toliko mladina kriva, ker zgledi vlečejo, ne? Ampak mislim, če bi starši to živeli, to imeli v sebi, oziroma veliko krat se zgodi, da niso poučeni, da tisti prihod ni in oddaje, namen te oddaje pot poti je tudi, da osveščamo ljudi, da duhovniki povedo tisto, kar veliko krat za tiste, ki ne pridejo v cerkve in to, ampak preko televizijskega ekrana, lahko pride v hišo, v stanovanje in se da malo povedati. Kaj mislite, če bi se takšna pastorala, takšen verouk na nek prilagojen način bil tudi za starejše? Ja, to cerkev že nekoč poznala. Včasih je bil verouk samo za starše, za starejše, za odrasle ljudi. Potem so pa ti doma poučevali otroke. Ne? In zdi se, da ti časi spet prihajajo, da bomo morali tudi te pastoralne vzorce, morda neke strukture ukiniti, pa ki niso več življenjske, ki več ne dosežejo ljudi. Pa z nekimi novimi prijemi, nekimi novimi ponudbami duhovnimi prid do ljudi. In recimo en tak je, zdaj reč veruk, priteh veruko, vse smo hodili kot otroci veruko. Ne vem, bodo rekli, pa mi nismo za veruk, za otroke veruk. Ne? Če se pa reče, recimo, da imamo pa, mi pa bi ustanovili svetopisansko skupino, ki bi se srečevala in se nekaj zbliževala z Božjo besedo, jo spoznavala, a ne pa ni več tista beseda veruk, mogoče tudi je pomembno, v kaj zavijemo to povabilo, ne, v kakšen način povabimo. Ne. To je pa zdaj že drugo, to se pravi, to pa ni, to je pa tudi za odrasle, si mislim, to pa je seveda za odrasle, ne, ko Sveto pismo v rokah držimo, ne, otroki še ne zna, ne vem, kako uporabljamo, ampak jaz pa ga že, ne, ali pa se bom naučil nekaj novega. Ne. In to so te, se pravi, te svetopisanske skupine, a ne, ker Božja beseda v bistvu je tisto osnovno, a ne, kar nas ves čas Bog nagovarja, a ne, in moramo nekako tudi prodreti v to govorico, pa tudi da razumemo, ne, ker cirkev je tista, ki razlaga Božja beseda, ne, vsak, da se ne more sam razlagati. Ne. Ja. Potem so pa recimo pa te molitvene skupine, zelo pomembne. Potem pa mogoče tudi te, recimo čisto, ki so vezani na redovne ustanovitelje, ne, ker veliko redovnih ustanoviteljev je recimo moški red ustanovilo, pa ženski red, samostanski način življenja, potem pa recimo tudi pa za ljudi, ki pa ne živijo po samostanih, ampak želijo tudi duhovno živeti, recimo to je tak primer je Frančiško svetni red, ne. In pri nas je kar ena kar močnejša skupinca, ne, ki je zelo samostojna in ki se redno srečuje, a ne, in živi to karizmo. To so te stvari, ki bolj smo odprti svetemu duhu, več bomo teh novih poti videli, nam bodo odkrita in tudi nekako ta pot do ljudi bo odprta, obe smeri, no, če bomo odprti za svetemu. Točno tako. Vas spoštovani gledalke in gledalci bi pa morda spomnil, oziroma verjetno večina ve, da pravzaprav po duhovnikovih rokah prihaja Jezus med nas. Zakaj pa ljudje ne znamo pravilno ceniti in se zavedati pomena duhovnika, duhovnih poklicev? To je tudi neka vrsta skrivnost.
Težko bi rekli za to in, za to in to in to. Ne? Je preprosto, je to skrivnost. Središče cerkve ni Vatikan, tam, kjer je papež. Središče cerkve je daritveni oltar. In brez duhovnika ni daritve. Je oltar mrtva stvar. Ne? In zato je tako zelo pomembno, da razmišljamo v to smer, da mi duhovnika potrebujemo. Morda ne vse zato, kar se ga je uporabilo v zadnjih desetletjih, tudi stoletjih, ampak da je predvsem tisti posrednik med Bogom in ljudmi, da po njegovih besedah in nekako prihaja živi Bog pod ponugo kruha. Kdorkoli te besede izreče, se nič ne zgodi, samo če jih posvečen duhovnik izreče, postane hostija, Kristusovo telo in vino Kristusova kri. Se pravi, je nepogrešljiv duhovnik v tem smislu. Tudi za delitev določenih zakramentov nihče drug ne more, razen duhovnik. In zato je tako zelo pomembno, da uvidimo, da brez tega poklica ne more ne župnija živeti, ne škofija, ne vesoljna cerkev. Ta poklic, ta duhovnik je potreben. Kaj zdaj storiti? Morda predvsem to, jaz nekako izhajam od mojih staršev, od moje družine. Pri nas se v duhovniku ni nikoli slabo govorilo. Pa smo imeli vseh sort. Tudi pili so alkohol, so bili problemi z alkoholom. Pri nas, v naši družini, se duhovnika je bilo rado, preprosto. Nikoli se ni več kritiziralo, vedno so bili vsi dobrodošli. Starši so jih imeli radi. In prav zaradi tega, no, to je bilo zelo nekako tako Frančiško od nas imeli do duhovnika. Ceniti jih je treba zato, ker po njegovih rokah prihaja Kristus na oltar. Ne glede, kako so kot ljudje slabi, slabotni, grešni. In mislim, da to manjka danes. To, da se veliko kritizira duhovnike, da se starši rečejo, ja, naš naj ne bo, ne, sosedov pa mogoče lahko, ne. Ja. Ker potem se tudi malo bojijo, ne, kaj pa če o mojem otroku tako govorili, ko bo duhovnik, ne. Se pravi, da morda, če na splošno gledamo, bi mogli na duhovnika gledati kot poklic, ki nam je nujno potreben za večno življenje. Saj nas pravzaprav duhovnik spremlja od rojstva za nebesa, ne, kot je krst, recimo, ali pa smrt, končno rojstvo za nebesa. Ne. Ta del nas duhovnik spremlja. Sem povežen, Vardjan, Pater Bernan, da ste tako lepo, nazorno tole povedali. Kaj bi pa priporočali našim gledalcem oddaje Pot poti v tem leto vere, ki se končuje, pa bi verjetno bilo dobro, če bi se še kar nadaljevalo? Ja, imate zelo posrečen naziv kot televizija, Pot. Ne? Res smo vsi na poti. To je zelo simbolno, zelo nagovori človeka. Smo popotniki, naša domovina dokončna ni tu. Smo tudi na poti vire. Ne? Vira vsako leto se spreminja v nas. Ne? Mi smo isti otroško viro prerastemo v odraslo. Spozna se, da vira tudi padce, dvome, a ne? Torej vira ni neka stalnica. Ves čas moramo biti na tej poti iskanja. A ne? Iskanja Boga. Zato je to leto vire zelo pomembno to najprej, da smo optimisti, da pogledamo, da se oziramo na Jezusa, recimo, ko sem tam pred dogodki velikega tedna, v bistvu vse sesuje, se mu vse podere. Ne. On pa preseneča, neverjetno, ne, ustanovi cerkev, duhovništvo, Evharistijo. S tem bogatstvom prihaja, čeprav na drugi strani tolična nezvestoba, celo učencev ga zanikajo. Da pa
smo vedeli mi vsem tem, kar vidimo in se dogaja optimisti, da smo na poti, ki je strma, ker mora biti zahtevna, če je Božje, je tudi zahtevna. Ne? In če nam ni lahko na tej poti, vemo, da smo na pravi. Ker doma so nas učili, da tista pot, ki je ravna, vodi v peklo, ne? Tista, ki je pa strma, ko ni lahko živeti, ko se moraš za viro boriti, ko je treba čutiti viro, tudi preko bolečine, stiske, da smo pa na pravi poti in da ne bomo šli zdaj v neko množičnost, ampak pomembno je, da sem jaz ena lučka, ki na tej poti sveti tudi drugim, da pustim, da preko mene nekako presije ta Božja milost, ta Božja ljubezen, to Božje odpuščanje, ta Božja dobrota, ta Božji objem in da ob meni to ljudje tudi začutijo. Je pa verjetno na splošno za to obdobje pomembno, da se ljudje družijo, da se pogovarjajo, da ni tukaj televizija, računalnik in vse ostale stvari. In ena izmed takih možnosti tudi tale vaša Martinova pot, kje se prične, kje se konča? Ja, ta pot, upam, da bo tudi romarsko pastoralo nekoliko popestrilo. Ne? Začne se seveda v Sombotelo na Mačarskem, konča se v Tursu. Zaenkrat še ni kakšnih vidnejših, oziroma na vidiku teh romarskih skupin, ampak včasih tudi bo. In te so te postojanke, ki nekako že daleč nagovorijo. Mnogi se tukaj ustavljajo, recimo ko z avtoceste vidijo tri zvonike, zavirajo Sveti Trojici in to so tudi ta znamenja. Recimo to je zanimivo, to se tudi Sveto pismo nekako se uresničuje, ko pravi, če boste vi umolknili, bodo kamni spregovorili. Če med ljudmi je malo vir pogovorov o viri, pa kamni spregovorijo, pritegnejo ljudi. Tako da, Bog najde v te poti do človeka na različne načine. Želi preko nas, če pa mi odpovemo, pa najde druge poti. Bratje Frančiškani ste zelo blizu ljudem. Kako pa vi vidite svetega Frančiška Asiškega kot duhovnik, duhovnik? Ja, on je prav vsekakor vzor, recimo nekako spregovori vsakem času, zato ker je se zelo trudil, da bi živel evangelij, da bi tako kot pravi Sveto pismo, da on je celo iskal na sveto, tako da je listal po Svetem pismu, da odpiral na pamet, recimo. Ne? Se pravi, da je on bil res evangeljski človek in evangelij je veselo znamilo, sporočilo za vse čase. Ne? Zato mislim, pa še tako je, ne? Recimo, on ni bil revolucionar. On se ni spravil z neko silo, z neko jezo, na te napake cirkve svojega časa in ljudi, ampak ne, on je dejal pravi, jaz moram živeti tako kot Kristus oči, boštvo, bratstvo, vse, kar je stvarstvo, je pravzaprav z Božjih rok išlo, vse to moramo spoštovati in zato je tako nekak prijazen do vsakega. Nihče se ob njem ne čuti ogroženega, če tudi preko življenja pisa, ampak nagovori. In tudi recimo sedanji papež se nekako navdihnil bil za svoje ime pri Frančišku. Pravi, popravi cirkev, popravi cirkev, kar moramo seveda razumeti v duhovnem pomenu. Najprej moram jaz pustiti, da me Bog preoblikuje. Potem bomo morda še ob meni kdo to nekako želje začutil, da se bo odprl v tej Božji milosti. Jaz bi pa naše gledalce povabil na vprašanje, ki si ga naj sami postavil, kaj še lahko jasno vidim za Jezusa, morda mi tudi k
kaj pišejo na elektronski naslov, ki ga bodo videli na ekranu. Vas bi pa Gvardijan vprašal, kaj lahko kot človek, kot posameznik, kaj še lahko naredimo za Jezusa? Ja, saj včasih mogoče moramo to, tole misel nekoliko obrniti, kaj pustimo, da Jezus za nas stori. Mi moramo predvsem biti odprtega srca. Moramo imeti odprto ušesa, odprte oči, za Božje delovanje. On je tisti, ki že ima načrt vsakega izmed nas za življenje. On je to že naredil od vekomaj, že to, da me je imel v mislih od vekomaj, tisočletja prej, da sem sploh bil rojen, da me je hotel imeti, ker me ljubi, da mi je že nekako dal neko poslanstvo. In moja naloga je, da se to odkrivam, da odkrivam Boga, najprej njega samega, da kličem njegovo ime in da odkrivam, kakšen načet pravzaprav ima Bog z mano, da se mu pustim voditi, ker Bog je tako popoln, da On v bistvu nas ne potrebuje. Zato, ko rečem, da bomo nekaj za Boga naredil, vse je v bistvu prav mislim, dobronamerno je to, ampak za Boga ne morem nič kaj narediti. Jaz lahko naredim za človeštvo, da se približa Bogu, da mu odpremo vrata, da se nam lahko približa. Gre predvsem za to odprtost, za Boga, za njegov objem in tako naprej. Morda bi na koncu dajal vas še prosim, kdaj imate svete maše oziroma kdaj imate kakšne večje slovesnosti, pa morda kaj bi o koncu dajal družine s te našim gledalcem. Ja, imamo v nedeljah imamo tri maše, na 7 prva, potem ob 8, pa ob 10. Tako tudi med za praznike, če so med tednom, sicer pa imamo med tednom jutranjo mašo, tudi 16:45, pa seveda tudi za prvi petek, prvi četrtek, tudi večerno. Predvsem nekako je ta urnik prilagojen ljudem, njihovemu delu. Težno so tukaj tudi kmeč, kmetje. In potem je tudi ura maša nekako temu prilagojena, da oni lahko tudi se udeležijo maše. Ja, kaj naj povem? Ja, zelo pa se mi zdi, da je danes znamenje, neko znamenje romarskih krajev, da so znamenje Božje dobrote. Se pravi, romarski kraji so tisti, kam človek čuti, da mora iti, vsaj enkrat na leto, da poroma, in da je tam zelo odprt, da se odpre, recimo, vem, ko sem bil še na romarskih krajih, so ljudje telefonirali in so spraševali, kdaj je maša, pravzaprav so spraševali tudi, kdaj je spoved, krati, se pravi, iščejo to Božjo bližino, kjer nekako to svoje breme odložijo in pa kjer odložijo na oltar tudi svoje prošnje, svoje družine, svoje težave, svoje veselje, zahvale. In Sveta Trojica je včasih bila zelo romarska, zdaj je recimo romarski dnevi zdaj 4. maja, se pravi Florijanovo, še romajo, kateri ni tudi peš. Potem pa je konc maja Trojiška nedelja, pa seveda jesenska kvantarnica. Da bi nekako se ljudje začutili, to je moje povabilo, da smo romarje v tem verskem pomenu, da ne smemo biti sam turisti, ki bi samo ostregli svojim očem pa ušesom, ampak moramo poskrbeti tudi za hrano svojega srca, svoje vire. In morda tudi eno tako povabilo, da tudi
te cirkve, ki so časih zelo romarske, da jim nekako ta romarskega duha, ta romarski značaj povrnemo. Pater Benedikt, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za čas, ki ste si ga vzeli za naše gledalce oddaje Pot poti, za plemenite misli, ki ste podelili z njimi. Verjamem, da tako kot so si vas želeli imeti v oddaji, tako vas bodo verjetno tudi obiskali kdaj pri sveti maši, ki bogoslužijo. Ostanite nas še naprej tako vzoren Jezusov duhovnik, redovnik. Tukaj je beseda hvala premalo. Lahko rečem, naj vam Bog samo povrne v večnosti za vse tisto dobro, kar ste naredili temu malemu, tudi kmečkemu človeku in naj vam še da obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Ja, Bog vas sliši, ja, vse dobro želi tudi vam. Bog kloni. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam z Štajerske. V naslednji oddaji bomo spoznali tudi bomo na otoku Krko, kjer bomo spoznali našega, ki je v postopku za beatifikacijo, blaženega, ki še ni blaženega, ampak upam, da bo, kdaj škofa Mahniča. Pozdravljam vas pa s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snitanja v oddaji Pot poti.